Dan, srednjeveški teden se nadaljuje, Age of War 2. Mislim, 2. Čeprav ta igrica realno ni glih srednjeveška, ker greš čez vse obdobje, ampak srednjeveški teden. Je? Cool, hvala, upam, da vam je všeč. Rip Flash, ne, sem mogel iti kar na J8 browser, da sem lahko tu igrico igral, ker na internetu več ne dela to. Ampak začnimo. Težkost, nimajo nemogoče, tako da gremo na trdo, težko, ta hud. Mi smo moški, mi smo utarjeni, rojeni, Terminator srednje ime. Poganjena sem umetna inteligenca in kovina. Ne, za kva kovina. Ker smo roboti. To so pa malo posodobili to igrico. Kva nadgradnja imaš, to mi je vedno všeč, ko lahko z jih več narja zaslužiš. Aha, kle imamo te prve eno. Aj stan spet kura, aj kva ta luba. Lej, kaj kura spet, pšanc, a spoh niso enot spremenili, a pa so jih mal. Pa začnimo. Kje pa muska? Kaj pa muska? Kje zvok? Pa če je bil zvok prej, prej delal, kje je zdaj zvok? Zvočnik rabo za zvok, ojojoj. No, dejmo od začetka, o glavnem. Na težko gremo igrat. Pazi svoje življenje, tako je. 0 od 10 populacije. Koliko pa populacijo dobim? Ma denarja, kje je denar? 2,500 €, okej. Okay. Turet moram kupat, 250 za turet. Daj mi kuro gor. Yes, kuro imamo nazaj! A ja, sem mislil, da zvok spet ne dela, ka muske ni. Kva se zdaj dogaja? Ta zvok je ful čuden, a ni? Kva pa? Oni imajo meteorje. Čak, jaz bi dejansko lahko uporabil stvari, ker naša kokoš ne dela dost moči. Moram pazat, okej, okay, dejmo resno igrat. Nik, fokusiri se, zdaj si raziskval igrico, zdaj pa lahko igraš. Prvo del je bilo lažji, ker sem ga znal na pamet igrat. Ta kura dejansko ni tako močna. Bolj izkorišči to žval, dej večkrat jo vseki, če ta kladiv to naredi sam se klaj. Da ja strela. Upam, da niso tako kot roki, oni sam pijejo te jajca, tako da moramo pazit. Pa glihnov, kaj je učinkovit, ne? Dobiš več narja na umor, ja, daj to nadgrad. To je dober, to je vedno dober. več narja, to jaz hočem. O, pa mod za turet, mod za kukoš. Kukoš, kakuš? O moj bog, oni imajo pa krži vojsko, klele. Kje je muska? Kva se je z muska zgoda? Ligarca, daj no. Meteorije, naj pada dež. Mislim, ogen, naj ogen pada. To bojo kakšni pesniki pisali v tem. Wow, kabum. Bam, tresk, daj mi denar. A to je kao težko, to je kao najtežja moč. Pff, nimajo pojma. Prešvoh za me, čist prešvoh. Koga ti strelaš, če niso do metu? Kura, daj vrčuj z municijo. Komaš, neomejeno jajce, kaj? Mi naše kure špikamo z najbolj kakovostnimi steroidi, da proizvajajo tisoče jajc dnevno, tisoče. Tako rabimo samo eno jajce, samo eno kuro za celo produkcijo. Kjera tiha smrt. Veš, pa ta dinozar, oj, to pa kar družina gor jaha. To bi se zgodil, če ne bi izumrl dinozauri, bi pa jih takole ljudje zaslužnil. To bila dobra sila, stari. Namest, da bi imel tovornake, bi lahko jahal dinozaure in one bi vlekal stvari. O, nova doba, oni so pa špartanci ratali. Jej, protahilo in troji gremo. Jaz imam pa meteorje, kva už pa zdaj, ker se tega očitno ne da ubit lega. Kabum, meteori so da, malo so ja, so kar dober zadel, v redu je. Kar dolg cajta trajajo, sem mislil, da so bolj švok super. Imam je znarja 3 urje. Daj nadgradim, pa daj še tale top. Okej, okay. Torej prva runda, pa imam že 2 rank topa. Si veste, kako jaz to igram. Defenzivno. Wow, okej. Okay. Okej, okay, dobro obramba. Zdaj testiramo. Špartanski. Ne, ni tudi Šparta ni dost močna za mene. Ali pa je, okej, okay, kakšnega vojaka, kateri so strelci, te mi bojo dejansko življenje vzeli odlično. Vse v redu, brez panike. Daj da nadgradim. Daj da denar nadgradim. Jaz bi še več denarja redubil. Pa daj da nadgradim moč tureta. Pa nijem dost denarja za novega vojaka, to pa ful ni dobro. Kva so te strele? Nov vojak, okej, res. Koga strele uporabljaš model, če vam benga nisem imel? Za brez veze si to ukoristil. Imam pa meteor. Kle bo neki cajta traje, da prijaš v novo dobo, ja hudo. No, pa sta oba dva naenkrat padla. Kar Romeo in Julija. Kako romantična smrt, tudi v starodavnih časih, v srednjem veku. To je vse v srednjem veku, ta igra za celo v srednjem veku. Srednjeveški teden! Pustoj, majster, kar užge s kamna v poglavo. Pa ti misliš, da te čelade zdržijo ta kamen? Niti ne.
Sam tale hrbet drža, glih ni dobro od tega človeka, no, malo moraš popraviti, malo moraš delati na hrbtu. Daj da še tole, dolžino našega tureta nadgradim, mislim, kaj že range. Ja, da delač, da nadelač strela, da bolj dela strela tale naš turet, to sem mislil. Naš katapult je naša kura. A ja, je bilo vojake uporabo. Jaz vedno gledam te turete, pa posavam sploh kva se spod dogaja, kaj tako zaupam tem, da delajo svoje. Novo dobo grem loh. Gremo v novo dobo, a uporabo meteorije. A jih dobim na novo z novo dobo, ne vem, daj meteorije uporabo. Zirimo pa v novo dobo, nimam dosti XP-ja. A ja, XP uporaba za to, ni čudan, da nisem mogel v novo dobo. To bo pa nekaj caj, da trajal. Upsi. Nemo pa spet čakal. Ne uporabljaj meteorev, samo takrat, ko inuja. Jaz sem to igral so tako pred leti že igral, sam se ful ne spomnim. Ta prvega dela se ful spomnim, ker sem je tako večer igral, ta tega se ful ne spomnim. Opala, staj pa hitor, Leonidas sprav napada. Model mi skor 100 življena vzel, hudič. Jaz bi že dotu med špartanice, dej na, jaz bi se rad pridružil. Vse smo dost pametni, no, vse smo knjigo prebrali, najdel smo ogen. Kva še hočeš od nas, kva je s tem hrbtom? Pa vsi imajo, kva ima ta gribo na hrbtu? Ko on misel, da je T-rexa, kva? In sedaj smo med bogovi, med najboljšimi bojevniki na svetu. Če so bili slabi otroc, vržeš. Sam vržeš v prepad. Slabe otroke ne rabimo. Kakšno zdravstvo? Slabost, to pomeni smrt. To je bila doba. To, dej dnar do konca nadgrado, dobim največ dnare na smrt. Mislim, na oboj, na umor. Mi smo plačanci v bistvu, kad dnar dobimo, kaj unga ubijemo. Turec. Kva to je to, ker me za... Kva? Sploh nimaš topov, sam tega hudiča imaš kle kameče, hudo. Vas je pa veliko le. O, jaz imam pa nimam, ne morem strele uporabiti. Ok, varovat se moram. Ne, vse je v redu. Brez panike, varni smo, vse je v redu. Assault Spartan. Ja, kaj pa je to? To me pa zelo zanima. Kaj je pa kar velik nakep, dober vam grem. A ja, dobra stara taktika, moč pa obramba. Čak zidam za enega še strelca, ne Spearman. Tako, to da imamo kleta pravega špartanca s kopljem in ščitom in enega kameča za njemu v njih. Okej, dober napad. Ja, dobro, tak. Kva ta je že Egipt? A vidiš, v Egiptu so šli prav nazaj s časom. Kva je s to glavo, kle od spodi? Model je iz popka glavo ven dubu. Čudna so pota, gospode, oval, kako pravijo. Dej da jaz to kuro prodam, pa da enega špartanca kle kupam kameče koplje. Očitno je to bolj učinkovit. Ne vem, men se zdi, da je bila kura močnejša pa boljša, ampak dober, kar pravijo. Pa? Kva po on meče, hudič? Tega moramo pa paziti, taj pa nevaren. Le, kva meče? Logo. Tako ful nasramen, a ne? Tam jaz imam pa obrambo na stolpu, dejno. Dej ti umri, pa vi prite eno stopnjo bliži, da bojo te še kle strelal. Ali pa če kle po... Ne, se nijem dost narje, nič se mu ne morem nadgraditi. Dej pa sam dnar farmamo, kva pa mu del? Lekaj ima spet meteorije, pa za koga, ni škoda. Dej da jaz enega Zeusa uporabljam, že dolg cajta nisem. Ja, strele! Bog, pomagaj! Ja, sem tvoj polbog, mislim demigod, mislim sin, ali... Jaz sem človek. Kva pa iz temu, kjera smrt? Model se sam prepogne pa umre. Hudo, kada je ena kača čudna. Kjera glasna smrt, prav tako hollywoodsko je umrl, a ne? Kva imajo te žijahalce, kva je to? Ojoj, te kar napadajo. Ej, pomerite se, ta igrca je res na hard. To je pretežko za mene. Jo. Dej na fili vojsko, kukar jo imamo, sam pošal hudiče, pošal. Loj steno, kva meče, koliko jih je. Sem jaz imam kle fulunih metalcev kopla, lek pa spemajo. Dobar nam gre, upam, se mi zdi. Ne vem, kva delam. A ja, logrim v novo dobo, pa res, kudo. Živjo, jaz sem kle, dej Egipčani uporab. Egipčani! Ja, to so ta najhujši vojaki, ta najdražji teli, ti dajo ful velik gnarja, ful dober. Kva, gre on že v novo dobo počasno, kva hudič. Logo. Error, ni dost populacije. A ja, 10 folka imam na tleh, okej, lahko se malo umirimo. Big Bird. Okej. Sam te se ful, te so cnej kukr teli. Te so stali 2 jurja, ta pa jurja pa pol. A je ta močnej ali je to raj bolj, da te kle pustim? Je on prav pustil vse te raj, ne vem, saj tako zgleda. Okej, kva se vi kle tepete, kva mi delamo? Naš napad dela. Mi smo kar napadel. Kva pa je to, ker smo dejansko na istem nivoju, a? Te so prav oni bombari, znam, bum. Wow, ta pa ful lepo strela. Ojoj, novi dobi so hudiči eni. Pa so pršali v stari srednji vek teli. Ali pa v novi vek, v spodnike, nekam. Dej neki to uporab, kaj je to? A ja, meteori, hudo. Neki novega.
Kva, Egipčani pa prezgodovina so vsi iste vere uporabljali, so imeli vsi meteorije. Glavno, kvalajka ima elfa! Mislim minotavr elf, ali pa sam minotavr, ali pol minotavr, ko se tem reče? Ne človek, skoraj človek, mislim enakopravnost, ne smemo delati razlike v današnjih časih, on je ist, on je človek. Tako je. Ojoj, srednjeveška bitke nas napadajo. Rabim še več župnikov, to so župniki! A ja? O, kdaj pa župniki napadajo, kdaj so oni, kdaj oni kaj delajo tazga? Se aktivni so, sam ne v teh stvarih, no. In sedaj grem še jaz v srednji vek. Kabum! Poglejte to, katapulte imam. Okej, okay, daj prodej tega, slabega, pa daj katapult. Sem mislil, da ima malo več dometa katapult ali pa kar kot, ne. To so strelci prav, prav Archer, spod nima imena Minotaur Archer, neč kot. Lekaj puščice strela name, hudič nasraman, to pa ni lepo od njega. To pa boli, ne ram jaz piercingov na glav, no, daj mi mer. Prijatelji smo, pomeri se. Oj, oj, kva je to? To je pa ptič, to je pa velik ptič, ki leti, tako ogromen. A to lahko jahaš? Zakaj to jahaš? Kako ti to ratel? Kako ste ukrotil, Miraj, povej? S čem ste ga podkupil? Ti jaz pa ne vem, kva kaj kupa drgat v tej igrci. Dnar sem kupil, se več pa ne rabim. Ajdejmo ture te začet nadgrejevat. A pa se nijam dnar jaz, pa se ran dnar za naprej. Pa to je hudiče. Zuško je bi dobro v tej igrci. Ulej, kaj lahko hitrost povečam. Daj mi hitrost dve, dejmo, kukor da na speedu igramo. Da se saj malo več dogaja. Dramatičen začetek dirk igre. Jaz imam 3300 življenja, nasprotnik še kar 4000 življenja. O moj bog, boljši od mene. In to je to za današnje novinarstvo, sedaj pa nazaj na igro dolgočasno. To je zune igrce, Heroes of Magic. Une, zune, ta stare, ja, cool. Ne strelaj me, to ni lepo, jaz imam tudi strelce. To so moji snajperi, podpora iz ozadi, lej to kjera moč. Dej da jaz dejansko kaj naredim v te igrci, dejmo jih malo napadet. Kako povečat, koliko imam lahko LD na tlih? A ne morem, support? Ne. Ne morem povečat, koliko imam LD, kar neki, glupo. 7 jurja ostane, da ne gradim za nasleden stol. Nimam, nimam, žal. O, on je pa, kje spa ti zdaj? Oj, oj, pri puškah smo. Puške ma streljal nas bo. A to je hitrost 2. A se vi lahko malo hitrej tepete, vojna ni en pa po en, vojna je vsi naenkrat, 10 000 vojske, mogočne bitke, ne pa... Da prestko mogu čakati na smrt, tako lepo po času, easy. Kaj streljajo, pucajo, prav nasnožujejo okolje, pa lej še te granate mečajo, halo? Ti veš, koliko je to, zdaj si 10 dreves uničil zaradi tega. Lej kok se kredi, fuj, bog je okolje. Veš, grem lahko že, a ja se grem lahko novo dobo že zdavni, kaj zdelam. A, hodo, spet smo v cerkvi, lušno, jej. O, top lahko kupam, dej da top kupam. Velik top, koliko ima moči? Velik moči, dober top, močan top. Moj top je boljši, tvoj top je večji, moj top je boljši. Kva so to veliki resti topi? Ti veš, da se kovina ne bi smela takole ukrivljati. E, to zava, ker moja obramba sploh ni tako močna. Jaz sem mislil, da bo malo bolj močno. Mi kumi ubijamo, pa imamo vse ukrepitve. Kako je... Ha? Ne, to ni moj, oni gulfajo. Ni druge, oni gulfajo. Kva, lo, gremo nove cajte. Hoho, dejansko sem pred njem od modernih cajtih. Boljši sem od njega. Pajcam, hudič. Ko se preveč uživiš v igrco. Jaz se vedno. Kva imam pa jaz tega lega? A ja, z leti smo toliko zrastel. V srednjem veku so bili 1,50 m, zdaj so 4 metre očitno visoki. To kukor garažna vrata. Cool. Iz kje ti strelaš, ne? A ti iz trebuha... A ne, rokom, iz roke tam, zakaj to nizko držiš? A viš, ker ta zna držat, ne, ta ne zna držat. Kdo bi si mislil, da konj preživi to kmetkov, a? Jebem ti bombe. Svidu letal, nasprotniki so vzeli letal in eksplodirali nas. Joj. Jaz nam uporabil te zračne ukrepitve, škoda experience, 6 jurjev stane, jaz ti nar. Kva toliko stanejo te bombe, hudiču, tega se pa draga postala. O, dej da ture te konče nadgradim. Tu, level 2 v boje, yes. Drugo me briga, rudu. Ni, pa se sam 300 stane vse skup, lahko bi tudi to nadgradil, a ne bi. Ja, dej da malo začnemo tako, ja, dej da vse dam na, ja, dej da dam večino na level 1, sej pocen. Pa velik nadgradi enote, mislim. Ne vem, kolik nadgradi, ker ne piše kolik, ampak nadgradi, to je važno. Ja, valda, zdaj pa kar hitrej prš v to dobo, to ne mogu. Vaj pa, aj to pajk, normalno.
Normalno, sam roboti bi si izmislili, dej da naredimo nekih, da zgleda kakor pajk. Super, grozni so. Še bolj jih sovražim prihodnost. Jaz hočem biti nazaj s časom. Jaz bi šel tako nazaj v kameno dobo. Z mojo znanostjo, ki bi toliko naredil, nič ne bi naredil. Mi bi šli nazaj s sajtom, če bi jaz prišel v kameno dobo. Kako jaz načnijem denarja, stari? Kudo? A mi je zgubil? Ja še laser uporabim, pa koga še, odkje imaš ti tok pik, nimaš ti. Dej še malo, da gremo v novo dobo, da imam bolj vojake, nova doba. Dej mi vojake, cyborg, pa to strela, yes, piu piu. Dej, to Star Wars, idemo, dobra sila. Ti nisi moj oče. A Spider Blade, dejansko ima pajk ime, odlično. Model, jaz ne moram več delati stvari, te so premočni. Jaz nijem več denarja. Oni mojo bazo napadajo, jaz denarja na pomoč. Laser? Nimam moči za laser, nič ne moram. Super! Kolik je to zmagajo? Pust moj grad na mir! Varuj princeso, zih ena princeso not, varujo. Z življenjem. Kje je mama Hila? Na pomoč, bog, kakšen bog, pomaga? Karkol, pomoč, neki na pomoč. 112, gasilci, kdorkol, malo panike, sedlej skor, ja, vse gre. Laser, yes, hvala laser. Kava je na redu, za sekundo imamo mir, se ne morem nič sploh uporabiti, ta katapult lahko prodam. Kjer je bil prej, katapulta Luna, se sploh ne vem, če sem dober na redu, a pa ne. O moj bog, te nič ne naredijo sploh, to sploh ne obranijo. Super. O, zdaj imam pa enega velga, ki ima dva topa, ki strela, to mora biti dober. Armored Combat Suit, to je pa človek noter, a ni? Ali so vsi roboti, vse imamo robote, to bo ni človek, to je bil čas telo človeka, v bistvu zgoren del trupa človek. Itak so vsi isti, to so kloni, to ni nič človeškega, kle. Vse ubite! U, jaz imam laser spet, daj mi denar. Taka britvica, taka močna. Ok, daj tega boga era, to ptico prodaj, pa daj kup plazma, a imam za plazmo. Daj mi 7 jurjev, jaz rabim 7 jurjev, daj mi še 200 denarja. Ne bo, a bo dost, yes, 200, yes, daj mi ta najmočnejšega. Huhu, heavy plazma kanon, sem to, oni mene vsem poškodujejo. Sem po moja taktika ne gre, zakaj niso topi najmočnejši? Topi bi me mogel zdaj rešiti predvsem, to pa ni dobro, ali je? Že mogla taktika iz prejšnje verzije isto delat. Ne, glih, zato mi je ta igrca dobra, zato tu ne taktike, ne, da jaz skozi neki klikam, kle. Laser! Obožujem ta laser, tako res dobra moče. Naprej, sužni, napadite, dajte jih, branite mene in mojo čast, in mojo družino. Laser! Zdaj me sam še ta laser razšuje pismo. Po 7 jurčkov bom imel, deda, to ti top prodam, pa da dam to tega spet tu not, ne, imamo že dva ta najmočnejša topeka, ne, pa enega, malega. Tak vredi, da on, ojoj, spet imajo napad, jaz nijem velik življenja. Vredo je, vse vredo. A zvenim tako, kakor da ful nisem nad skor spal, tako ene 4 ure, pa da tako ful nijem velik energije, mogoče, ne. Super. Dejansko še možnost, da jaz nam zgubu tele igrce, pa nam rabu na normal, da tako da v redu. A ni tako ta prva verzija tako ful bolj zanimiva zgledala, kot kar ta. Ali sam men, ne vem. Obstaja tretja verzija te igrce, sih bo. Ja, sej smo počas tako bliži pridemo, sam to ful premal, a ni. Zdaj treba spet laser uporabiti, tako da zdaj moramo spet počakati, da se oni naberejo, da velik denarja dobimo, velik je inka boom laser. Zdaj pa mi pošljemo našo enoto naprej, za rišpek šefa, el patro ta, padro, ali neki, ali, ja. Jaz se sploh ne moreš naprej, hudič, bom res rabo te ta močne vojake, čak, to moram nadgraditi, pa 10 jurjev eden stane, pa zdaj jih rabim več, o, to bo težko. Ne, zdaj že on mojo taktiko obral, velik teh vojakov, te so da najboljši, shit. Kaj se meni zdi, da mi jaz tako eno uro igral, prej bom kakor lahko naredil. Čak 13 jurjev imam, da nadgradim to kle, da imam lahko še en top. A se mi jem do znarja še za en top. Pa hudič, koliko kle vse stane. Tkje tep to gnarje, tkje ti gnar printaš, to je nemogoče, ne glufej mi kle. Ste v filmih videli, da se tako umira, ali koga je to? Ko pa on ne uporablja tega laserja, načko, zanimiv, hudo, ful dober, mislim, vesel sem, da ne. Dobrodošli nazaj, dan 776 na planetu Hblaba. Nadgradil sem še tele, klele, ta prve, cyborge, te so baje ful dobri, mislim, saj tako zgledajo. Zdaj bom pa sam spemo, kakor gre. Te so dobri, zato, ker lej, kak imajo domet. Lej, to, klej, jih lahko 5 naenkrat jih strela, to je noro. Te sam pucajo. Hodijo in ubijajo, temu jaz rečem, samo je ful malo življenja, tako da klele kar hiter umrejo. To je en velik problem, en tak ničken velik problem. A kaj če dam
Zdaj bomo ta prav napad naredili. Počakamo, da te pridejo malo bližji. Ne, upi, smo skoraj mi bazo spet strelil laser. Tako, denar dobimo, zdaj pa tako, 2 T2. Pa enih par 5 teh cyborgov, tako, to je taktika. Da bomo ima 2 tanka od spredi, pa teh 5, ki čistijo od zad. Ali pa 6, okej, 2 tanka, pa te, ki čistijo od zadi. Kot vsak pravi general, moraš imeti eno orang taktiko v življenju, okej. Napadamo, gremo. Ker te saj ne umrejo tako hitro na topovih, se mi zdi. Ko ful težko je premikat kamero, pa gor uporabljati vse stvari v benkrat, ki še kamero premika. Ta igra je tako ful čula narejena. Ampak dober. A ja zdaj imam sam te, ki napad... Te ful hitro umre, lako hitro te umrejo. Te prav umor. Pa to naredi. Dej da to naredim, pa velik cyborga odzadi. Upa... Wow. To je pa megalodon med roboti, to je pa velik robot, to vidiš, to je dober. Enka ima ogromno življenja, pa velik strelne ukrepitve v zadi, to je dober napad, bo te videl. Tlej bomo uničval domove, vasi bomo požigal. Shit. What se sploh dela, to men, tak mičken laster, si lahko tudi gori obrneš ta laster, je ful bol. Kvama življena, Bitemeister, napad, hudiče, ustrel, zmagi. Skor, okej, okay. Ukrepitev bo, ne bo tega naredila. Okej, okay, sem še na tak napad, pa, a ja sam nijem do znarja za še en tak napad. Aj, dejmo za zmago, en laserček, pa dejmo nečega boga. Pa ne spider, shit, zafrknu sem, ne spider, jaz cyberge hočem, cyberge. Cyberge. Bramba ni dovolj močna, ta je že dnar v zgubu po moje, sploh ne ima toke not, hudo. Easy. Prehodu se bo do tvojega doma in te uničil, zmaga! Na najmočnejšem načinu sem zmagal to igrco, se prav sem najboljši. Nač novega, se to smo že navajeni, to bo to za današnjo epizodo, upam, da vam bi bilo všeč. Pritisnite like, naročite se le. A ja, no mrči vam pršu, nikvoga.com, pejte si malo gledat, če vam je kje všeč. Boljš kukar Supreme uprema, ti rečem, pa cnej kukar Supreme. Nigli kukar kik cena, ampak je bolj kvaliteta, tako da nikvoga.com, hvala. Jaz sem glih zdaj naročil, tako da spoh še nisem dobil, ne morem še nas. Tako da ne vem, če sploh dobra kvaliteta, ampak nikoga.com